Dobrodošli spet v oddaji. Ta teden, to je rubrika Vis-a-vis, z menoj pa legendarni Vid Valič. Vid, dobrodošli. A so že legendaren, ali kaj? Ja, jaz mislim, da ja. Pa veš zakaj? Zakaj? Ker iztočnica za moje prvo vprašanje je posledično legendarnost. Okay. Koliko dolg si ti na sceni kot stand-up komik? Kot stand-up komik bom zdaj 20 let, naslednji let bo 20 let. 20 let. Naštej mi še 10 komikov, ki so na sceni 20 let. Jaz to zelo spoštujem. Robin Williams, George Carlin. Dajmo reči, tkle do Karavank, pa tam... Ja, do Karavank. Oberkrajner. Pa nekje do Italije. O tem govorim. Ja, ni jih veliko, ampak jih je kar nekaj. Perica Jerković je, Tim Vodopivec bo tudi imel, po moje. Pižama je tudi, Martina Ipša. No, to so... o tem, ki Zrnec. Zrnec? Ja. Ne poznam. Ampak v redu, lej, govorim o ljudeh, ki ste res stand-up komiki izvorno začeli. A se v Sloveniji, jaz sem se nekaj časa... Tadej Toš. Kako? Tadej Toš, ja. Jaz sem nekaj časa, tudi včasih nastopil sem v kapaciteti stand-up komika. Nikoli se pa nisem s tem zares ukvarjal. Pa me zanima, a se je v Sloveniji, tudi v tistih časih, vi, ki ste bili od samega začetka začenjali z open mic in s podobnimi zadevami, kot se v Ameriki? Jaz sem malo proti tem open micom, v smislu, kot se zdaj pri nas to dela. Mi smo vsi v bistvu na začetku delali open mic, zato ker nismo še nikjer nastopali s tem materialom in smo valjda ga morali probati. Ampak mi smo šli, ne moram narediti 20 minut in 20 minut mora biti smešnih. In zdaj naredi vse, da bo to smešen. Če čutiš vmes, ko nekaj govoriš, da nikamor ne pele, da nimaš zaključ, pet hitro nekam drugam, malo deli s publiko in tako dalje in tako dalje. Ta nek odnos, ki se mi zdi, da ne vsi, ampak nekateri zdaj pri mlajši generaciji, imajo pa tako, grem malo povedati. Vse ni važno, če bo smešen, pa neki nov material je tako, a veš, pa bomo videli, kako bo šlo. Ko bomo videli, kako bo šlo? Bež gor pa zabavi, razumeš? A je to odnos danes? Nekatere sem opazil. Predvsem ta open mic je rad tudi kot nek tak buffer med komikom pa publiko, kao, dej pridite na open mic, ampak vam ne bomo garantirali, da bo ful smešen, ker je open mic. Veš, mi temu nismo takrat rekli open mic, mi smo temu rekli večer stand-up komedije. In pač so ljudje prišli in mi smo morali zabavati. Se mi zdi, da nekateri so to začeli malo tako izkoriščati, ker, a veš, če ne bo smešen, to je zato, ker je bil open mic, tako, mora biti smešen, je bentiš. Je pa res, da sem jaz takrat pol v kudu, sem tudi začel delati open mice, ker sem hotel nove komike dobiti in sem tako rekel, ok, mi vsi, ki že nekaj časa delamo, te vam bojo pa samo 5 minut naredili. In to je bil v bistvu open mic. Se pravi, kdorkoli lahko pride in naredi 5 minut. To ne pomeni, da naredi nekaj, ne? Jaz, ko sem bil v Los Angelesu, sem šel na par open mic, to je bilo 15 let. Ne, pa jaz... Kje sem bil? Ker sem bil tudi, sem bil Culver City. Ne, jaz sem šel v Comedy Store parkrat na open mic, popoldne pogledati, kaj se tam dogaja. Tam se mi je pa sploh zdelo, da je to, kar si ti rekel. Se pravi, nekdo je prišel, ki je imel nekaj za povedati, ali se nekaj za hecati, ali ne vem, za penis pokazati. Tam je bilo... Penis pokazati? Ja, tudi en se je slikal. Še sem bil v Laugh Factory, pa mi je zdaj žal, da nisem šel v Comedy Store. Ja, v Comedy Store. Koliko penisov si pa videl po tistem večeru? To je bil edini in edini, pa sem rekel, mogoče pa to ni zame. Se pravi, enega proti svoji volji. Enega proti svoji, to je bilo dovolj. Ne, to sem ti hotel reči, da jaz sem bil tudi v Laugh Factory. V katerih letih si bil ti tam? Jaz sem bil 2007, 2008, 2009, 2010. Ne, se hecati. Jaz sem bil pa, mislim, jaz sem bil pa 2005-2006 sem bil. Oziroma tam nekje, ja. No, jaz sem šel v Laugh Factory in lih to, kar si govoril. Začnemo, tork je bil 16 folka noter, v placa za 300. In pride en pevec in jaz sem malo kasneje noter prišel, ker pač, ko priješ noter, pa si lahko 2 uri tam. In je bil že en gor na odru in res ker se je videl, da mu je muka veš, da se mu ne da, vse vas je sam 16, briga me, s takim odnosom, ne. In imel je fora, ker sem jih jaz takrat že poznal, pa so bili že meni stare. Se pravi, v Sloveniji sem že slišal za te fore, kaj šele v Ameriki, ne? A je pa našel se Pentinška? Ja, tako je. Baba je pa šla. Ampak ne, imel je to, veš, once you go black, you can't get credit. Ker je bilo že 2-5 zastarelo. In za njim pride pa en črnc.
pride stok energije gor, da je na filu cel prostor, vseh unih 280 folka, ki je manjkalo, je bilo tam prisotnih zaradi njega. In je začel, on je prvo začel s tem, evo, to je zaradi tega mi komiki se kalimo, tako, pusti ti 200-300, ko vsi neki ploskajo, pa se smijo, to 16, vsazga od vas bom dubu, da se boste smejali. In je pičil fore in nas je res dubu. In pol je eno, kar se pa očitno ni, ker jaz nisem porazil, ker sem se krohotal ves čas, just you, samo tebe še nisem najdel. Sam tebe še moram, veš, in je poli iskal teme. To je bila pišurja 20 minut. Mi smo 16 folka smo umirali od smeha ves čas. A pa si se velikrat vračal v Los Angeles? Ne, to sem bil sam, dvakrat sem bil. Enkrat sem bil z bratom, enkrat sem bil pa pol sam, ker sem šel prav za 3 mesece na te studije. Ampak to sem hotel reči, da tle se vidi, kjer komik ima odnos do odra, ima odgovornost do ljudi, ki ga pride gledati, pa a jih je 15 ali jih je pa 200, ne? Daj mi povej, a si od samega začetka tako resno jemal to v smislu, da si pisal? Ker res, ko sem začel delati na televiziji, pa se s tem ukvarjati, sem videl, da ljudje ne poznajo koncepta pisanja komedije, tudi če se izvaja kot stand-up, da se napiše stvar. Delaš to še zdaj. Si strogo, zdaj pa pišemo. Ne znam drugače, veš. Ker jaz sem mislil, ker sem spoznal stand-up komedijo, sem razumel, da vedno se napiše, zato da lahko ti to oblikuješ. Sploh jaz, ker jaz nisem govoril teh one-linerjev, ampak sem teh enovrstičnic, ampak sem bolj te zgodbe sem rad govoril, kot George Carlin, Robin Williams, to mi je bilo všeč in ja, mislim, nujno. Jaz sem imel par kolegov takrat, ko smo začenjali, ker si na začetku še ni pisal, ker so bili prišli tako po mene po nastopu, ker je bil nek lent ful dobro uspel mi. Hudo, ja, ti si to prav ne pišeš, ker sem tako, seveda, da si. In pa zato oni začeli in so ratali seveda 3-krat boljši. Pametni pišejo, smešni si pa zapomnijo. No, jaz ne vem, kdo od uspešnih komikov v zgodovini ni bil tak, da bi se napisal. Jaz mislim, da je. Razen mogoče, jaz sem zelo vizualen, tako da če imam napisan, si pa tudi to veliko lažje zapomnim, ne? Mogoče je kakšen una, veš, ker si preko sluha bolj zapomne. Ajde. Pa si pa govori v diktafon. Diktafon. Se vidi, kjer letnik sva, da govorijo še o diktafoni. Se je diktafon tudi na telefonu, aplikacija, ni? Je. To je rdeča, ker nikoli ne uporabljam, veš. Čestitke za letos bo 100. ponovitev Moške pameti. Res je, pred koncem leta. Ja, krno. To je zdaj že 4. predstava moja, ki bo doživela 100. ponovitev. Tako da sem kar vesel, da ljudje tako radi hodijo. Hvala vam, ljudje, za tega, ker, veš kaj, svobodo mi dajo s tem. Svobodo mi dajo, da lahko normalno živim, da ne rabim, delati, ne vem, v Rutarju, razumeš, na police poln, za tega, da lahko zraven stand-up komedijo delam. Tako da, ja. Zelo lepo. Ne, res je lepo. Kje bo 100? Bo Križanke, Cankarjev? Mate, to smo pa dobro zdaj. Ne, veš kaj, ker ne praznujemo nekaj tako zdaj. 100. ponovitev. Veš, da ne vem, kje je. Bilo, da bo celo v Portorožu. Oziroma v Kopru. Nekje na Primorskem. Zelo lepo. Je bila to predstava, ki si jo iz nule naredil s popolnoma novim materialom? Ja. Jaz poskušam vedno nov material, včasih grem nazaj, ampak grem res nazaj, tako 15-20 let nazaj, gledati fore, ki sem jih takrat napisal, pa sem jih takrat iz takega ali onakega razloga nehal delati, pa jih pol kakor remixam jih, zaradi tega, da jo pregledam, pa vidim, to ne velja več, to ni tako. Lepo. Ampak ja, to se mi zdi tako, veš, če pričakujem, da bojo vsaj 70% ljudi prišlo nazaj spet gledati mojo predstavo, pol jim moram dati čisto material. Pol mora biti tudi malo aktualno na to, kar se dogaja z mano, kar se dogaja v svetu in tako. Pošteno. Ker jaz sem šel parkrat tudi takrat, ko sem hodil še v Los Angeles. Sem šel gledati... Kje si rental avto? Na letališču. Tako si tega? Jaz sem najdel Rent a Wreck. Razbit avto. Ne zares razbit, ampak res strka svina. Po mojem sem imel 30 let staro Toyota Corolla, stari, prav kvadrat. To si pa že frajer s takim avtom. Ja. Si prav en Ford, ki mi je 2-krat zakuhal in to enkrat ob enih zjutraj, sred enega križišča, veš, sred Los Angelesa, tema. In zdaj sem AAA zaklenca noter v avto, pa kačo igrati na onom flip phone. Še kakšen Chinatown. Potem sem povedal, da sem šel gledati Jay Lenota. To je bil razmak eno leto, pa naslednje leto, in je bila razlika v njegovem materialu od leta 2007 do 2012, 2013, nič. A res? Čisto isto? Isto je razlagal, ko si tisti geek, ki se z enim avtom pelje, pa gleda, ki vidi, da DVD gledajo,
in ker naenkrat se pri njih doma znajde na parkirišču, ki je gledal in tako. Nič novega v glavnem. Ampak tam se verjetno toliko ljudi zamenja. Seinfeld? Ja, pa Seinfeld, na primer, je isti, on ima svoj šov in on je rekel, da doda 5 minut mogoče novega na leto v svoj šov. Drugače pa isto fura skozi, ker on gre na to, ljudje me bojo prišli gledati in zanimivo je, da tudi oni, ki ga zdaj že 5 let niso se ga rečemo videli, pa ga čez 5 let grejo spet pogledati, se ne bojo, oni bojo po mojem se spomnil mogočne kakšne fore, ne, drugega pa ne. Ker so tudi pri nas so že rečemo Ranko, ki je 3-4 sezone delal eno predstavo, so pa spet isti ljudje, ki so videli prvo leto, spet prišli 3., 4. leto. Ne. In ja, seveda, ko si bo zapomnil celo uro pa pol predstave, valjda da ne, greš uživati. No, ta hudi fani verjetno, ja. Ja, jaz tudi mislim. Jaz mislim, da tista dva, imata vse moje posnetke. Oba veste, ni točno. Eden od njiju bi mi rad lizel noge, oziroma stopala. A si tu bo to zrejaš ti tudi že? A v research? Ne v research, ampak na Facebook sporočilo si dobil? O lizanju nog? Ja. Ne, priznam, da ne. Nisi še? Ne. Mogoče bo to zdaj. Veš kaj, enkrat moraš dati sam stopalo gor na mizo, k bosu. Joj. Enkrat smo snemali v oddaji, smo imeli, pa sem mogel imeti gola stopala, takoj 3 sporočila, kako bi mi voho pa lizel noge. Zakaj imajo vsi ljudje dostop do interneta? To ni prav. To ni prav. Ja. Jaz temu rečem, da to ni prav. Ja, po mojem mogo neke teste bi mogel praviti. Ja, ti imaš lahko internet, tega pa ne smeš. Za internet pa za otroke imeti, veš, to je to, psihološki testi. Za oboje. Zdaj si pa tudi režiser. Ja, sem. Kaj pomeni, kje so izzivi Daj naprej. režiranja stand-up predstave? Delaš namreč predstavo Penziči. Ja, veš kaj, v bistvu zato sem šel delati stand-up komedijo, ker režirati stand-up komedijo je 40-krat lažje, kot dejansko predstavo. Zato, ker oni že toliko prenesejo zraven. Oni v bistvu vsak svoj material prenese. 15-20 minut bo imel vsak posebej, pa imamo pa skupni del, kjer pa jaz sem se vklopil kot režiser. To pa pač malo tudi kako, veš, kdo je prvi, kdo je drugi, tako malo to razporedi, da od zunaj nekdo reče, pa da ne bo potem kakšne čak malo, jaz pa dalj časa delam to, a veš pa tako ne. Predstavi so 4 odsluženi slovenski veterani. Odsluženi? No. Ne. Jaz hočem s predstavo dokazati, da niso odsluženi. Da niso odsluženi, ja. Zato to je dokaz, se pravi... Boris Kobal, Vinko Šimek, oziroma Jaka Šravcigar, Franci Kek, pa Boštjan Meglič Peška. Vsi 4 so mi take ikone slovenske komedije, vsak mali svojega vetra. Jonasa? Ja. V politiko mi je zbežal. Poklič ga zdaj, pa mu reč. A veš, pa ni še Penzič. A ni še Penzič? Ja, ni še v politiki zaposlen. Zgleda, kad je že 30 let Penzič. Pustimo zdaj... No dobro, ne. Ok, ti hočeš to predstavo dokazati, da... Ja, mislim, mene vsi 4 so mi bili všeč na tak ali drugačen način, ko so delali. Pa sem imel priložnost jih spoznati, pa tudi kaj dela z njimi in mi je bilo tako, zakaj ne naredimo to skupaj ene take predstave. Plus, mislim, da na Penziča zdaj dosti pozabljajo ljudje, da se tako, ja, ok, peti zdaj tja, pa lalala, oni imajo pa, Penzič ima največ zapovedati in ti tudi povejo, ne da bi jih sploh vprašal. To pa vem. In mislim, da je prav, ker oni so pa vsaj duhoviti v tem, razumeš? To pa vem. To je turneja? Tako, vse slovenska turneja, gremo po vseh krajih. Ko bo konc, bo konc. Ja, veš kaj, tako sem naredil zato, ker ne vem, koliko časa še bojo z nami in sem rekel, dajmo to za ene par mesecev omejiti, za zihar. Ne, v bistvu so, všeč mi je, ker vsi so tako čili in zdravi, da bi po moje lahko tole še 3-4 leta igrali. Ampak očitno je, da tudi mi, Slovenci in slovenski narod, gre vedno bolj v ta kapitalističen duh sveta in je treba jim reči, zdaj ali pa nikoli več. Ker če jim rečeš, ja, se bomo prišli, reče, da, se bomo. In pol mine 2 leti in predstavi ni več in je brez veze. Reče, evo, teh imate 40-50 ponovitev, to je to. Se pravi, predstava je zasnovana kot stand-up? Kot stand-up, pa ima pa še na koncu skupni del, kjer so vsi 4 skupaj gor na odru. Koliko dolgo ste vadili? Kdo je to napisal? A si vsak svoje napisal? V bistvu, vsak svoje za svoj solo del, skupni del smo skupaj napisali. Jaz sem malo sugeriral, kjer je teme, se mi zdi, veš, ne vem, dom za upokojence, eutanazija, vse neke take stvari, ki mislim, da jih oni potrebujejo. Že zdaj... Ki jih potrebujejo. To so take teme, ki se mi zdi, da so tabu teme, ampak se mi zdi, da če prije to tudi od nekoga, ki je inteligenten, ki je duhovit in to predstavi na lažji način, se bojo lahko tudi ljudje lažje potem s tem soočali. In tudi mogoče pri sebi najdel tisto, kar je smešno pri tem. Ker je pa neizogibno. To je tako, kot izgubljanje mojih las je neizogibno. Zdaj lahko se soočam, pa...
Si ne moreš predstavljati, koliko produktov je zdaj v tem, Resno? da to skrb stoji. Jaz imam sprintane lase, ki si jih dam gor. Ne, ampak veš, kaj mislim, ta neka minljivost, ki je neizogibna, ampak se vsi malo bojimo, je vedno lažja, če gre čez humorno. Jaz tako mislim. Okay. Vsaj. S katerimi je pa najtežje bilo delati? Kdo si je najmanj dal, kdo se je najmanj dovolil režirati? Noben, vsi so full fine. Ne, to me zanima, glede na... A je bil? Glede na to, da imaš 4 močne karakterje. Zelo močne karakterje. Ne, ampak v bistvu so vsi zelo profesionalno pristopili. To pa so. Če kaj so pa profesionalci. No. So zelo pristopili zraven, ne, gremo delati tako cak. Mogoče so samo kakšne 2-3 vaje spustili takrat, ker ne bi smeli. Ampak drugače pa zelo profesionalno. Ja. Tudi vsi so skoraj znali tekst zdaj na zadnji vaji včeraj, tako da zelo profesionalno. Hej! Ali že sem jaz? Ali ste ono, ki teče dialog, pa nekdo gleda, pa posluša. Tako da ti si. A ja. Tega seveda ni bilo pri nas na vaji. Ne, absolutno. Povej mi, kako je zasebno življenje, kako je married life? Čestitke. Hvala. A veš, da se je spremenilo vse, ali se ni spremenilo nič? Marsikdo reče, ko se poroči, pa sej se ni nič spremenilo. Ja. Kaj pa rečeš ti? Jaz mislim, če ne drugega, imeli smo eno res dobro žurko. Se pravi, to se je zagotovo spremenilo. Lahko sem vsem svojim... Jezus, neko govoril, da me v ljubezni vprašaš se mi za besede. Z vsemi svojimi prijatelji in prijateljicami sem lahko proslavil v bistvu to srečo, ker sem bil deležen 5 let nazaj, ker sem spoznal mojo... Oziroma šel na razen z mojo bivšo, pa zdaj spoznal mojo zdajšnjo. Če bi me 5 let ali pa 6 let nazaj vprašal, kaj misliš, da bo šlo življenje, ne bi niti podrazno mislil, da bo šlo v to smer. Jaz prej bi rekel, najbrž bi nekje na Kubi umiril za sifilisom. Po mojem bi bila nekaj ta, ampak... Na sosednem ležalniku bi bil pa jaz. Se pravi, imela antibiotike zihar, da ne bi umirala. Delila bi si antibiotike. Ampak pa sem pa spoznal Valentino, pa se nam je rodila najna hčerka, skoraj bi rekel. Najna hčerka in je res, ne vem, res se imam fajno. Res vsak nekaj me vpraša, nočem biti preveč osladan, ampak res se imam dobro. Res imam veliko srečo v življenju, da imam tako lepi punci, tako fajn, da vse so valjda so bedarije, pa prepiri, pa to ono tretje. Sam hvala Bogu, če nekaj ne boli, je mrtvo. Ja, to je res. Ali pa vse je odmrlo. Ali pa vse odmira počasi. Bi rekel, še zmer drži, pa ne dobiš dol. Bi rekel, da si na vseh področjih svojega življenja že dosegel svoje vrhunce? Ne. Ali te še čaka? Jaz upam, da ne. Da ne? Se hecaš. Sprašaš, da pa 40 doživiš vrhunc. Sem že 20 let nazaj. Jaz sem še dol. Zato te vprašam. Ti imaš te spomin, pa to, pa veš, pa take, pa ful beraš, a veš, to vedno slabš vidiš, to logično, da boš pa vedno manj knjig boš lahko prebral. Ja, to so vse stvari, ki me žalostijo. Ampak tako, kaj imaš v planu, kaj iz sebe izhajam? Ambicije? Ja, iz sebe izhajam. Ti nimaš nobene več ambicije? Imel sem jih, ampak mi jih je ratal vsako leto posebej izpolniti, pa mi jih pa nekako zmanjka in zdaj pa ponavljam stare. Razumem, me zanima, kako je to pri tebi. A si že imel tisto stand-up turnejo, s katero bi rekel, to je bila pa moja ultimativna? A veš, da jaz sem lih toliko neumen, pa naivan, da mislim, da ne. Lahko pa, da si jo že imel. Lahko da je bilo ono, ki smo udar po moško, ki smo z Avdičem okrog hodila, pa pol Tivoli. Koliko sta imela teh ponovitev? Ne, v bistvu jih nisem imela toliko več, kot sem jih jaz pol imel sam. Jaz sem imel v tvojemu doči bivši mož, sem imel 165 ponovitev, Dober seks po slovensko, ker sem sam delal, bila pol korona, pa zaradi tega nismo mogli, sraz da enček je bilo pol spet 150 ponovitev. Z Avdičem sem imela enko, isto 2 sezoni smo naredila, mislim, da tudi 160, 180, tam nekje, ne? To so veliki. Ampak je bil Tivoli tudi, ne? Dvakrat celo v Tivoliju, pa pol to, zato je bilo tako, wow, grandiozno. Pa kongresni trg, ker smo imeli tisto dobrodelno, ker smo tudi imeli, je bilo tudi cel kongres poln, je bilo noro za ta. Ampak pol, nekaj tazga doživiš, tudi vidiš, koliko je bolj luštan nastopati za 200 ljudi, ker je bolj intimno, bolj jih njih čutiš. Pri taki masi ne zares ne čutiš, ti govoriš material, ki veš, da je dober, pa da je smešen, ker si ga že prej tolikrat govoril in dobivaš ta odziv, ki si ga navajen in to je to in probaš nekako handlati za to, da boš za to publiko naredil to veliko, ne. 200, ki so pa res fajn, 200, 300, tudi do 500, skratka, ker so to kulturni domovi, to res je luštno to delati.
V igri, evo, da ti odgovorim na vprašanje. Ja? V igri pa še nisem naredil, niti približno tega, kar bi rad bi več snemal, v tem res uživam. No, tako da. V režiranju, v igranju? Ne, v igranju. Sem probo režiranje, Ja? pa sem pa gotovo, meni je bolj igra všeč. Okay. Imaš več skrbi, ne? Kot režiser. Malo je to, pa tudi na koncu nisem počel tega, kar me res veseli. Mene res veseli nastopati. To je res moje, v čemer najbolj uživam in tako da, če ima kdo kakšno službo, prosim. Te bom vprašal še za koncu. A kdo snema kaj? Kaj granga, prosim. Eno tipično vprašanje. In pol nimaš več nič treme, tako ko greš na oder. Veš, da imam. Imaš treme? Ja. Ne, seriousno. Kaj? Imam. A imaš? Zdaj tako. Jaz imam tremo, ko delam nove stvari. Se pravi, veš, ko imamo novo predstavo, to prvih 50, takrat bo vznemirjenje, takrat bo žž. Polk je to enkrat, naprimer oktober, november, december, ko imam tako po 5 nastopov na teden, veš, to padeš noter v kondicijo in v bistvu ponavljaš isti tekst. Oziroma, tudi če greš delati druge, rečemo, da za kakšne poslovke, pa to, kar še delam, veš, kaj narediš drugih 20 minut, ne delaš iz predstave, pa tako ne. Veš, toliko si noter, toliko je zg. Bi moral biti res neki čist, ne vem, da gremo v angleščini govoriti ali pa veš kaj tazga, da bi pol bi spet, danes pa imamo pa to, moramo iti malo kakat prej. Da ne bo kaj narobe na odru. Kaj ne rečem videti na naslednjih 20 let zadovoljstva na odru? Jaz sem za. In pa seveda... A bo naslednji let boš z mano praznoval 20 let? Veš, da bom praznoval, če me boš povabil. Sam te opozarjam, mene se težko rešiti. Sploh če kaj zapiti. A res? Ej, spomnim se enih Viktorjev, ki so bila videla skupaj, mislim, da je bilo to. Ker se mi jaz nažalost vodo. To je bilo to. Moramo zaključiti. Veš kaj, zdaj pa čas. Don't leave me hanging, man. Čas se je iztekel. Najlepša hvala, da si bil naš gost. Z veseljem, z veseljem. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno.